Tudi če je 5 minut pred 12, še vedno ni prepozno, še vedno ni ura 12 ali celo 6, da bi bilo prepozno. Gorenje je simbol Slovenije. Gorenje je podjetje, ki je nastajalo z žulji ljudi in ne nazadnje, če se spomnimo razvoja Velenja, gre za rudarsko mesto in ob rudarjenju je Gorenje zagotavljalo zaposlitev tudi ženam, ženskam in seveda tudi mladim raziskovalcem, ki so uspešno razvili proizvode v Gorenju. Danes se srečujemo s tem, da prihaja v Gorenje pravzaprav tuj lastnik. In tukaj želim upozoriti na naslednje dejstvo. Zakaj je tudi 5 minut pred 12 še vedno dovolj časa? To premoženje, ki ga vidimo, je v bistvu še vedno družbeno premoženje. Je še vedno družbena lastnina. Mi, ko smo se osamosvojili in glasovali na plebiscitu, da postanemo samostojna in neodvisna Republika Slovenija, se nismo nikoli odpovedali družbeni lastnini in po novi ustavi je to skupna zasebna lastnina. In trdim, da lastnikov, to je državljank in državljanov, ni nihče povprašal, ali se lahko prodajajo deleži v Gorenju, bodi si v takšnem obsegu, kot je bilo to do tega trenutka, ali pa tudi v tem trenutku, ko so pogajanja s Kitajci. Torej, brez soglasja se to dogaja v Sloveniji in zato moramo biti zaskrbljeni. Ljudje se ne zavedajo, da se prodaja njihova lastnina in da pravzaprav bi morali imeti dohodek tudi oni iz te lastnine. Ne pa samo en odstotek privilegiranih ljudi, ki so prišli do večine lastništva v slovenskih nekoč družbenih podjetjih. In želimo upozoriti na to, da ne smemo dovoliti, da samo en odstotek ljudi neizmerno obogati in ima nekaj od te lastnine, 99% ljudi pa ne. Vsi imajo lahko donos iz te lastnine, 8% donos ali pa kolikor ga bo zahteval tudi kitajski lastnik. V redu, ampak to ne more biti samo donos kitajskega lastnika, mora biti tudi donos pri zaposlenih in pri ostalih državljanih Republike Slovenije. Na to želimo upozoriti, da se to dogaja pravzaprav brez soglasja lastnika, to je državljank in državljanov. Še ena stvar, v bistvu zdaj ve se, da ima Gorenje tudi precej finančnih obveznosti in to bi verjetno, če ne bi prišlo do nekega prevzema strani nekega likvidnega partnerja, lahko bilo usodno tudi za Gorenje. Kaj pravite na to? Ja, tako je. Način upravljanja v Sloveniji podjetij, ki so v skupni zasebni lasti, poudarjam, ne v državni, skupni zasebni, tretirajo se v državni iz razloga, ker je potem tudi nadzor nad upravljanjem nikakršen. In to je model, ki je v Sloveniji uveljavljen. Vse skupaj poteka tudi preko Združenja nadzornikov Slovenije in tudi tukaj srečujemo ta ozek krog ljudi, ki se suče okrog Boruta Jamnika, ki delegira potem tako tiste, ki so v nadzornih svetih, ki so v upravah podjetij in pravzaprav sledijo potem postopki izčrpavanja teh podjetij, odliv kapitala v davčne oaze. In to je pripeljalo tudi Gorenje v veliki meri do tega, da išče drugega vlagatelja, da proizvodnja ne zastane. In potrebno je iskati vzrok v res katastrofalnem načinu upravljanja v Sloveniji s tem skupnim premoženjem in to bomo v slogi prekinili takoj in dali res sposobne ljudi, ki lahko izobrazijo mlade, ki bodo prevzeli tudi upravo podjetij in v nadzornih svetih imeli izkušene, ki vejo, kako je potrebno voditi takšna podjetja kot je Gorenje. Mislite, da je do krize prišlo zaradi slabega vodenja? V vsakem primeru je ta način upravljanja slovenskih podjetij tisti, ki pripelje do prodaje podjetja tujim lastnikom. Tudi Helios je tak primer. Helios je bilo uspešno podjetje, vendar je bilo prodano, potem pod pretvezo, češ moramo dobiti novega vlagatelja. Vendar nov vlagatelj je to prodal naprej in 4-krat zaslužil v 2 letih. In te iste osebe srečamo tudi v Gorenju. Tudi Slovenec je pač v Gorenju zaposlen. In ta model se vse prevečkrat ponavlja in to je tisto, na kar moramo upozoriti. Eni in isti pravzaprav ustvarjajo te razmere, da pripeljemo podjetje do tega, da moramo prodati tujcu. To ne more biti način upravljanja, ki ga zahtevamo v Sloveniji. Slovenci smo bistveno sposobnejši in lahko sami upravljamo s temi podjetji. Žal se je to v teh četrt stoletja delalo posebno nasprotjo. Hvala lepa. Hvala.